Rekli smo južni bratje. To je bilo še kar. Potem pa, ko pa se je Slovenija povampirila in se zelo poceni prodala Vatikanu, se je pa pojavil izraz čefur. In naj vam osvežim spomin. Te čefurji so gradili v Sloveniji ceste. Te čefurji so v Sloveniji gradili stanovanja. Te čefurji so garali, delali so umazana dela, ki jih večvredni Slovenci niso hoteli delati. Čefurke so javna stranišča čistile. Čefurke so čistile slovenska stanovanja in iztepala preproge boljših ljudi, Slovencev. Od čefurjev smo dobili ne samo vrhunsko kulinariko, ampak dobili smo tudi čudovito balkansko glasbo, čudovite ritme, dobili smo čudovito literaturo, poezijo. Bili so simpoziji kulturni, bili so festivali umetniški in med sabo smo se zares dobro razumeli. Kljub temu, da smo bili nekateri bolj odrinjeni na rob, ker pač nismo bili člani komunistične partije, ker se nam je zdelo, da to ni pravi komunizem, da se počasi ta prava komunistična ideja začenja izrojevati. Ampak dobili smo od čefurjev tudi nekaj, kar je zame še posebej dragoceno, ker sem hudobna. Duhovščina je poskušala do kraja kastrirati slovenski jezik s tem, da je slovenščino oklestila kletvic. Slovenskih kletvic pač ni bilo. Potem smo pa dobili kletvice, ki so bile nekatere prav, so imele poetično vrednost. In kaj je zame zdaj užitek? Da rečem nekemu fašistu, nekemu nacistu, da mu rečem jebote pas mater.